Hello, Omoda. I'm coming. I'm not coming. Upam, da je res ne bo prišlo. Logotip je zelo podoben Škodi in če bi lahko rekel čisto zares, mičkan Omoda kopira filozofijo Škode. Torej, malo večji avti kot v segmentu, pa malo več opreme oziroma tam pri Škodi se zatakne, pri Omodi pa ne. Ne vem, zakaj, bolj ga gledam, bolj se mi zdi, da je to nek avto, ki ima nek smisel. Predvsem pa smisel tega, da se v bistvu nekako ne odpoveš klasiki, pa nekmu dosegu, pa range anxietyju, da imaš v bistvu vsak dan klasičen, v bistvu električen avto, kadar porabiš ta starega, tistega na dinozaure, takrat se pa tale motor tukaj noter pržge, pa začne delati električno energijo. Daj ti un trik pokaž, ki ga zmore tale zaslon. 4 prste. Ja. Evo la. No. Idem ga nazaj, no. Se ful čudno počutim, ker ne je zaslon vzel. Ful dober, tak gimik. Je pa dejstvo, vse te kitajske avti bojo znali zelo veliko stvari boljše kot Evropejci. A v teh voznih občutkov pa na to pa nastavi kar. Evola, Omoda 7, kitajski napad na C-SUV segment z plug-in hibridom, ki je v bistvu čisto v resnici električar. Namreč na cesto spravlja svojo moč izključno z elektromotorji. Čeprav ima tukaj v spodaj tudi 1,5 turbo benciner. Zgodba je taka, Kitajci so se nekako odločili, da Evropejce navadijo, kako dober pa kako smooth se vozijo električni avtomobili prek priključnih hibridov. In pravzaprav je Omoda nekako pogruntala en tak zelo zanimiv recept, ki ga že iz Omode 9 kopira zdaj v tole sedmico, ki je cenejša, pa nekoliko bolj družinska, hkrati pa tudi dostopna. To pa niti slučajno ne pomeni, da ta avto ne premore en kup enih cukrčkov, ki jih avtomobili podobne velikosti, to je Toyota RAV4, Nissan X-Trail, pa imate pa tukaj mogoče tudi kako Dacia Bigster, pa kva imava še Janja, kaj tukaj? Nekaj jih je bilo. Ful avto, Volkswagen Tiguan je naprimer tukaj, pa v bistvu že Taigo, ker ta avto 4,66 m dolžine je že na robu tega C-SUV segmenta in gre že bolj v D-segment. Torej nekako se Omoda trudi, da bi kupcem ponudila v bistvu v istem razredu malo večji avto, pa malo več opreme. To je ključen poudarek, ki smo ga izvedeli na tej mednarodni predstavitvi avtomobila. Jaz moram reči, da če gremo zdaj avto pogledati tako v detajle, da je v bistvu zelo zanimivo oblikovan. Tukaj v sprednji, na sprednji maski imamo ene take zelo lepo zanimivo oblikovane luči. Sprednji se svet en tak logotip, ki je zelo podoben Škodi. In če bi lahko rekel čisto zares, mičkan Omoda kopira filozofijo Škode. Torej, malo večji avti kot v segmentu, pa malo več opreme oziroma tam pri Škodi se zatakne, pri Omodi pa ne. Zdaj, spreden del je tako tipičen, tukaj so eni šestkotniki. Šestkotnike poznamo drugače iz Audija, samo da so malo drugače obrnjeni. To je en tak tipičen, bom rekel, dizajnerski pristop, da zadevo malo razbije, še pa vse tako na nek X narejen, če tako pogledate, tukaj vidite X. Meni avto od spredi absolutno ni napačen, mogoče me celo spominja na kako Honda HR-V ima takole, ali pa Honda CR-V. No, tudi Honda CR-V je eden od tistih neposrednih konkurentov tega avtomobila. Tako da meni, Janja, od spredja avto je prav seksi. Tako izčiščene linije. Ima neke posebne luči?
Ja, luči so itak pametne in tako naprej, upremajo vsa na krovu. Nismo se pa na sami predstavitvi nič dotikali, kakšna tehnologija luči je. Ziher so pa matrični žarometi, ker vidim noter, da se ne take leče. Avtomobil je zdaj v tem premium packageu na 20-colskih platiščih, ki so tudi lepo oblikovana. Mi je pa tudi všeč, da je avto vsaj nekoliko poudarjen ta njegov SUV karakter s temi obrobami in tudi sama ta stranska linija avtomobila, ne vem, meni je kar skladna, no. Meni je zelo skladna, posebej zelo všeč mi je pa nekaj, kar ne zna narediti niti Elon Musk, tako kot je treba. To so kljuke in te kljuke so tukaj genialne. A vidiš, ful se lepo odpira, to je pa zaradi te regulative. Opozoril me je, da imam ključe v avtu. Pameten. Jih dam raje v žep, da ne bi avto zaklenil. Tako da to je zaradi te regulative, da ni več teh potopljenih kljuk v karoserijo. Se mi zdi, da bodo vsi Kitajci začeli take kljuke delati. In meni se zdi to ful dobra rešitev, taka klasična, super rešitev. Tukaj mislim, da je tank za gorivo, na uni strani imamo pa tank za električno energijo. In ko smo že pri tanku za električno energijo, naj povem en podatek, tale avto naredi z enim polnjenjem elektrike pa goriva 1200 km, ima za 18,4 kWh veliko baterijo, kar pomeni, da boste zgolj na elektriko lahko naredili tam približno 90 km vsak dan. Polnili boste lahko celo zadevo doma z 6,6 kW, ne bo šlo do 11, ampak ker je baterija 18 kWh, pomeni, da se bo avto v 3 urah napolnil. Če boste pa bili na poti, pa boste želeli zadevo napolniti malo hitreje, je pa tukaj tudi DC polnjenje z 40 kW, kar pomeni, da se tukaj noter lahko na quick chargerju zadeva napolne in to pomeni, da ga jo napolnite s 40 kW cirka v 20 minutah, kar je pa tudi en tak ključca oziroma to, kar se pravzaprav pričakuje od enega sodobnega priključenega hibrida, da zmore tudi na poti, naprimer, ki je treba iti v McDonald's, na poti v Pariz, lahko avto vmes dobi še električno energijo poleg goriva. Prtljažni prostor. Pri Modi so nam postregli z eno informacijo in sicer 537 litrov takole. Ful zanimiv ali pa dober ali pa lepo oblikovanih, zato ker so tudi še te stranski predali. Pol imamo pa tukaj valjda še en prtljažnik za Type 2 kabel, zato da se lahko preklopimo. Pa še en polnilec dobite za 220, klasično vtičnico. Tako da tole so pri Modi ful dobro zrihtali. Petka. Obstaja pa več informacij. Kaj so še dobro zrihtali, Janja? Lej, nakupovalne vrečke so zrihtali. Tako kot pri Volvotu. Vidiš, nakupovalne vrečke, subwoofer. Tukaj imamo pa 12-voltno vtičnico. Pa ena lučka je na tej strani, mogoče bi bila na uni še super lučka. Zdaj 537 litrov, če bi pa to tako merili kot v Tesli, pa skoraj 600 litrov, če bi do konca nalagali. Američani, pa kdo drug, pa tudi Kitajci radi včasih pretiravajo, pa tele zadeve poštejejo malo v višino. Tako da prtljažnik družinsko ful lepo urejen, če vse skupaj podrete med tam približno 1400 litrov s podrtimi zici. Avto ima tudi zaden brisalec, čeprav ga ne vidite, ki je skrit tukaj spodaj. In tukaj so te detajli, ki so meni ful všeč pri teh avtomobilih, da enostavno določene stvari Kitajci zdaj tudi oblikovno znajo zelo dobro poštimati. Je pa ta avto podoben enemu avtomobilu, ki ga bom zdaj pripel tukaj čez Geely Star-Aeju. Meni je avto zelo podoben temu avtomobilu, tudi po dizajnu. In bolj gledava tole stvar, Janja, bolj je meni ta stvar všeč. Ne vem zakaj, bolj ga gledam, bolj se mi zdi, da je to nek avto, ki ima nek smisel. Predvsem pa smisel tega,
da se v bistvu nekako ne odpoveš klasiki, pa nekmu dosegu, pa range anxietyju, da imaš v bistvu vsak dan klasičen, v bistvu električen avto, kadar porabiš ta starega, tistega na dinozaure, takrat se pa tale motor tukaj noter prežge, pa začne delati električno energijo. Tako da se mi zdi, da so te detajli ful pomembni. Ok, zadnja klop, ki bo vaši cukrčki, biserčki, Cimor, jaz imam 3 velike fante, 25, 23 pa 11-letnik. In ko tukaj pogledam, bi 2 košarkaša pa en majhen otrok čisto komotno noter pasala. Kar je pomembno je, da so v tej višini, poglej to, Janja, tukaj alkantara, tukaj usnje, oziroma pač imitacija usna, tukaj imitacija oziroma les, tukaj le guma in tole vse mehko, kar se začne, ta evropska pesem, evropska žalost se začne v spodnjem delu, ampak pri temu denarju ne bom razkril. Razkrijem na koncu, to morate poslušati, ker zgodba tega avtomobila je njegova cena in to je v bistvu ena glavnih zgodb. Priključen hibrid za ceno običajnega mild hibrida, oziroma bencinca, to je v bistvu tisti tagline, ki nam ga zdaj danes prodajajo v bistvu pri Omodi. Meni so tudi všeč, moram pogledati, zdaj zadnja klop ima USB-A pa USB-C, kar pomeni, da imate lahko stare telefone za otroke, pa nove telefone polnite, pa tukaj imate to, kar nujno potrebujete na zadnji klopi, zračnike. Tako da je ful lepo sredinski naslon, čakaj, da tole pokažem, opsala. Je tudi precej lušten, tako zelo lepo je izdelan. V bistvu mi je všeč, avto ima ene par detajlov, ki so mi všeč. Tudi ta Premium Plus package dobi tole panoramsko streho, ki ima z razliko od vseh ostalih avtomobilov. A veste, kako s temi panoramskimi strehami? Nimajo senčnika. A ta panoramska streha pa ima senčnik. Tako da tukaj res vse je na krovu. Dajmo še nekaj pogledati. Jaz bom tukaj tole okno probal dol dati, a ga ne moram. Da so tudi sovoznikovi sedeži nastavljivi z elektriko, ni to kar tako. In tukaj imaš po moje, vključiš tudi masažo, če jaz kaj vem. Tako da v bistvu je čisto vsa oprema, ki je mogoča, ki lahko v nekem sodobnem avtu pričakuješ, tukaj v bistvu v Premium Plus packageu serijska. Passenger airbag, ja, ne vem, če so dišave v tem avtu. Po moje niso. Različni trgi, različne potrebe. Britanci imajo namreč na razpolago v Omodi 7 3 različne vonjave in to prodajajo kot nek upper class standard. Je pa dejstvo, da Britanci dosti več fižola zjutraj pojejo in že ob 10 dopoldne rabijo te dišave v avtu. Medtem ko Evropejci, vse veste, hash brown pa fižol. Tako da nimam kaj reči, je to to, ceno povem pa na koncu, ko bom zbral čisto vse vtise v vožnji. Midva sta do zdaj naredila 25 km, ne bom izdal porabe, ki bom povedal pol vmes, ampak je bizarno nizka, pri tem, da sva avto dobila zelo nizko napetostjo energije. Tako da gremo eno rundo po Kvarnerju. Lep je tale zadek avtomobila, veš, tudi tole mi je všeč. Tukaj pa te luči, a si videla luči? Čakaj, da ti luči pokažem. Če se bojo hotele prižgati, luči. Se ne bojo ti. Drugače to potem boste v Modo 7 spoznali po tej zelo dinamični, grafični postavitvi luči. Se mi zdi kar zanimivo narejena. Pa žmigovci so tako nadivje narejeni. Je, par oblikovnih cukrčkov ima tale avto. Pa še ena stvar. Veliko kitajskih avtomobilov zelo kriči z določenimi detajli.
Ta avto se mi pa zdi, da ne kriči, ne? Da je tako zelo settled, zelo evropejsko. Pa tole, naprimer, tale detalj tukaj, ta plavajoča streha se temu reče. Ne? Torej, te črni, torej BPC stebriček po zadnji streha. Ni slabo. Pa te railse ima, tole ima, to ni slabo. Okay. Še eno stvar sem prele pozabil povedati pa pokazati pri telih vratih. Poslušaj tole. Res kakovostno in pa težko zapiranje. Poleg tega pa pri modi res niso bili malenkosti. So tukaj v spodnji naredili še tele gume oziroma en takle rob. Tako da jaz mislim, da tole ne bo usran tamle po robovih. Tako da je ne par stvari, te Kitajci res znajo narediti in tudi zadnja vrata, če pogledaš, se zapirajo tako kot v orang avtomobilih. Golf. Imaš občutek, da je, ja, kada je to ena taka dobra Volkswagenova vrata. Tako da jaz teh občutkov kakovosti vedno nekako povzemam po materialih pa po določenih detaljih. In tukaj so detajli kar zelo dobro izdelani v tem avtomobilu. Lej, pa še srečo bomo imela denar bojanja. En se na avto sral. Tako da, kadar se nekdo na avto userje, pol je vedno denar. Zdaj te bo pa gospa Švicarka povozila. Gospa ima Defenderja, pa čist divja je, nekaj mi je mogla butniti v feltno. Ja. In zdaj slabe vola. Tako da te bo pošpricala, sebe bo pošpricala. Butnila je feltno, šla feltno gledati. Boha kam. Long story short, gremo mi še eno stvar preveriti in sicer mogoče še se Janja ti used v zadnji, pa se bom jaz usedel spredi, pa mogoče čisto sam tako pokaževa malo maturno ploščo. Vse ostalo bo pa pri vožnji. Kaj sem opazil tako in kaj mi je ful všeč? Najbolj me je presenetilo v bistvu to, da je še vedno nekaj fizičnih gumbov. Tukaj lahko preklapljaš v bistvu načine vožnje. Tukaj imaš avtomatsko klimatsko napravo, pa gretje šip, pa par malenkosti. V glavnem tudi vozni načini. Lega zlomka, šport, normalno, eko, top. Tukaj imaš v bistvu izbiro načina vožnje. EV ali pa HEV. Tako da ga lahko takoj spremeniš, da ti ni treba stvari iskati. Všeč mi je v bistvu tudi tale rešitev gumbov, ki je zelo podobna. Kje je taka rešitev gumbov? Tole mi je zelo nateslo, pa fajn je, da so te gumbi vsi navadni gumbi. Tukaj le upravljaš z radijem, pa z osnovnimi stvarmi. Tukaj le upravljaš pa s tempomatom. Logika je zelo enostavna, prestavna ročica, luči pa brisalci, pa zadnji brisalci, mislim, top. Res v bistvu tak urejen kokpit, ki mu ni nič za zameriti. Tako da moda to kar zna. Tako da, kaj čem reči? Greva mi da počasi še na eno vožnjo. Ko bo stopala iz avta, bo še nekaj opazila, kar je meni tudi zelo pomemben, ali pa skoraj najbolj pomemben. Tole so drugače Sonyovi zvočniki in zvok je dober v avtu, kar je ena tistih ključnih stvari, zato ker mi ga v avtu vedno malo žuramo. Človek je v avtu sam, si da muziko na glas, ima tistih 20 minut zase in to je en tistih pomembnih faktorjev. Zdaj pa gremo počasi ali kako. Greva. Evola, zdaj smo pa spet na poti, na testni vožnji. Tele mednarodne predstavitve so take, da imaš avto tako za 2 urce in to pomeni, da moraš posneti zunaj, pa tole vožnjo, pa mesto, pa tako naprej, tako da je kar malo, stresno. Ti si prvič na mednarodni predstavitvi, Ja, če sta 2 državi mednarodna. Ja, no dobro, regijska predstavitev, ampak v slogu mednarodne predstavitve avtomobilov. In tale Moda 7 je polna enih presenečenj v notranjosti. Zdaj, jaz moram nekaj poudariti, da prvič, ko sem se noter usedel, sem predvsem videl, koliko je svetu ta 15,6 inčen zaslon. Svet kar 1000 nitcev, to je to, kar tale pametna ura, Appleova ultra ura ima isto svetilnost, kar pomeni, da je res svetu
in se tudi takole, ko ful sije sonce, danes imamo eno tako deževno sončno vreme v Opatiji. Pred mano je pa valjda še head-up display, ker tole je kjer paket? Premium Ja. plus. Premium plus paket, imava še head-up display, pa tukaj imava 8,6 inčen tale informatičen sistem, ker pa moram reči, da me je prvo, kar sem opazil na teh stvareh, da so stvari ful lepo, pa res niso poceni oblikovane. No. Grafično je tole oblikovanje tukaj 10 out of 10. Zelo primerljivo kakmu Volvotu, tako da se mi zdi, da te Kitajce kar včasih mička na kaj pokopirajo. Tudi tukaj so zadeve zanimive. Daj ti trik pokaž, ki ga zmore tale zaslon. 4 prste. Ja. Evo la. No. Zdaj pa to je pa fuda fora, ne. Če hočeš ti v bistvu kaj prezrcalcem gor na zaslon, ne, bi to lahko naredila in bi lahko gledala kak video in tako naprej. Sicer baje v Evropi to kvazi ni dovoljen, zato ker lahko jaz še vedno vidim na ta zaslon, ker ta zaslon pol se samo ne zatemni, ne. Ampak dan ga nazaj, no. Sem ful čudno počutim, ker me je zaslon vzel. Ful dober, tak gimik. Mava še 50-vatno polnjenje tukaj za en telefon. Evo la. Dela. In res dobro dela. 50 vatov pomeni, da če boste imeli Apple CarPlay pa vse ostalo prižgan, da se vam telefon ne bo nič kaj prav praznil. Tega dam kar nazaj. Drugače imaš pa tukaj tudi ambientalno osvetlitev, ki mi zdaj ne mora pokazati, ker se avto valjda v tem svetlem dnevu nič kaj prav našajna. Baje ima učinek dihanja. Ta ambientalna svetloba. Ja, po mojem mičkam glede na tudi muziko se zna obnašati. Ampak se ta ambientalna svetloba je kar standardna. Drugače ima pa koliko zvočnikov? Madonna, zdaj smo dobili okoli 19. Ne, 12. 19 asistenc ima. Ne, 13. Ne, ni res. Ja, 13 asistenčnih 13 sistemov. asistenčnih za vožnjo in pa 6 sistemov za parkiranje in vzvratno. 19 vseh skupaj. Ja. Ok, tako da drugače, če ostanemo v Personiju, pa greva po vrsti 12 zvočni sistem, pri tem sta pa 2 zvočnika baje tukaj le noter v vzglavniku. Tako da navigacijo pa telefonske klice slišiš tako. Pa še nekaj so zelo poudarili, da bo avto govoril slovensk. Oziroma, da se boš ti lahko po slovenščini z njim pogovarjal od 7. meseca dalje. Avti, ki so v proizvodnji, imajo že ta softverski update, tako da boš ti rekla lahko, če rečeš ti open window. Open window. Open window. Moš kaj pritisniti? Ne. Po mojem ne, ali pa ja. Ja, vidiš, ker ti avti še nič niso aktivirani. Ja. Agree, oh fuck, agree, noben je to sprobil. Agree. Kaj pa zdaj? Hello, Omoda. You can tell me. Open my window. Okay. Wow. Pa roof to tudi odpre? Nekaj gor kamera. Close window. Hello, Omoda. I'm coming. No, you're not coming. Upam, da je res ne bo prišlo. Tam ga spušča. Close window. Okay. Ne? Kup enih stvari. Naj bi avto znal razumeti, če na zadnjem sedežu avto reče open window. V V glavnem, kup enih mikro zadev, ki se mi zdi, da v tem cenovnem razredu pa ne bova še čisto razkrila, ker naj bo cena presenečenje. Za čist na koncu in temu tudi za nalašč nisem govoril, ker želim, da vztrajate do konca. Dajte malo gibati, ne? Avto ima vse asistenčne sisteme, avto je plug-in hibrid, pomeni, da lahko z njim prevozite skoraj 100 km, torej 90 km po VLTP-ju, realno 60 km v službo pa nazaj s tem avtomobilom.
Pomeni, da se lahko vsak dan voziš v bistvu izključno na elektriko. Sam se parkira. Avto se sam parkira v Premium Plus packageu, Ja. to je treba poudariti. Ena od tistih funkcij, ki res dobro dela, tako kot smo nam to pokazali, je avto parkiral v večjih scenarijah. Tako da avto ima kup enih featurejev, ki jih v bistvu pričakuješ v razredu višji. Tako da se mi zdi, da bo kar... Pa je te zbudi, če si utrujen. Ja, baje te zbudi, če si utrujen. Pazi. On, če zazna... Kaj ti pomeni? Da, na 21 stopinj. Torej zniža temperaturo, itak začne zvoniti, kot vsak Kitajc, ne? Da se naj skoncentriraš in tako naprej. Tako da ima ene par teh stvari, ki jih pravzaprav pri Evropejcih ni za videti. In se mi zdi, da čisto kul, da takle avto tole ima. Dober je. Ni slabo, le tukaj so teli zračniki. Pa ne vem, če so ročno nastavljivi. Ja, ročno so nastavljivi, to je okej. Vsi so lepo ročno nastavljivi. Pa sovoznik gre lahko malo počivati, tudi baje. Ja, tudi mod za, sleep mode za sovoznika je. Z zbujenim, alarmom za zbujanje. Ne, s tistim alarmom za sovoznik ima samo sleep mode. Ne. Nastavitev alarma za zbujanje imaš za sovoznika. In tisti, ki daš, baje potem tudi, da zatemni zadeve in tako naprej. V glavnem, avto ponuja neki reči. Pa res ni slabo narejen. Tako, ko pogledam, vidim tukaj prav zanimiv. Črn je. Ja, zelo črn je. Kaka Pa se je to dvobarvna slabo? kombinacija. Veš, kako je pri meni? Meni je malo tako slabo ni. Mene malo te veluri skrbijo tako gor po površinah. Kako to s časom izgleda. Se sedežne garniture so Res je tega pa, da tukaj najboljše. se material ne uniči, ne, ker je na tej zgornji površini, ne. A veš, ti volani, ki so to alcantaro oblečeni, so ponovadi po letih pridejo kar precej abšlesani. Ne vem, te občutki v vožnji niso slabi, no. Pa zdaj kaže, da imamo bizarno majhno porabo 2,7 litra na 100 km. Kar je neverjetno malo. Kar je tudi neka navedena uradna poraba tega avtomobila. Ja. Če bi pa rekel, da so teli konji v spodaj čutijo kot nekaj prav blazno hitrega, pa ne bom rekel, ne. 279 konjev ima avto, 8,4 sekunde rab do 100, gre pa maksimalno 180 km/h. Tako da to so te neki osnovni podatki, ni pa to nek dirkalnik. To je družinski avto. Ja. Je dosti placa za baglovce. Ja. Kar bolj kako zadnji izgleda, ful. Seveda. Saj si videl prej, ko si v zadnji sedel, ne? Kar precej placa. Se kako stvar lahko zreževa, ker imava dve kamere. A so vse povedala? Ja. Kar se tega tiče, barve boš itak povedal, ne? Barve? V kakšnih barvah je? Ne, kjerih 5 barv ne bom povedal, kjer je pa sva sploh. Bela, pearl, Ja, ta je brezplačna. ja, moonlight srebrna, to imamo mi do zdaj. Ja. Fantom siva, ta je mat, Okej. ta je najdražja. Karbon črna in pa mist zelena. Okej. Jaz mislim, da tale mat siva barva, ne ta, ne, ki je nek moonshine ali kaj je to, ampak tale mat siva bi pa kar bila, no. Ful je zanimiv avto. Mene nič ne moti, no. Mislim, tako vozniška izkušnja je zelo preprosta, vse je zelo enostaven za pogruntati. Treba paziti, tukaj imajo ful radarjev. Tako ogenček gori. Pa tudi oblakci grejo, lej. Oblakci gre, to ni kar tako samo fotka, to je... A to je Norveška? Ne, ni moje previsoke. Ne. To so kitajske Alpe. Kanada. Ja, super je tole. Meni je prav, tako bom rekel, pele se.
Snapi. Ne, to je family car, definitivno. Ko se takole voziš, ti je jasno, da tole ni. Pa relativno dosti natančen, nič kaj čist razredno povprečje. Ni to kaj slabš. Je pa udoben, ne, to je tako zelo vožna kot v Volvo to, dajmo temu reči. Če bi mogel zdaj brende primerjati med sabo. Je pa dejstvo, vse te kitajske avti bojo znali zelo veliko stvari boljše kot Evropejci. V teh voznih občutkov pa na to pa nastave, ker ta avto je Chery Taigo ali neki na kitajskem. Tako da tam je to tako naštimano. Za avtocesto. Da je udoben. Verjamem, ja. Ja. Tam je ravnina in ni to, čeprav jaz mislim, da se dobro pelje. Edino, kar sem prej opazil, je obrčalen krog nekoliko velik. To sem prej opazil, ko sva avto obračala na avto, da ga je treba kar velik volan vrteti. Ampak to so spet take malenkosti, ki so lahko, če glih vsak dan ne parkiraš v nekem čudnem parkirišču, kjer moš to res manevrirati, ne boš razliko opazil z nekim povprečnim avtom. Ja, masaža sedežev deluje in jaz sem prav sproščen po tej testni vožnji. Naredili smo približno tam 120 km v 2 urah, tako da sva avto v bistvu sprobala, kolikor se ga da sprobati na to vrstni predstavitvi. Zdaj sem vam dolžen predvsem glavno in pa ključno informacijo. Koliko ta avto z vso opremo stane. Začne se pri 31.900 evrih za tisto osnovno različico tega avtomobila, potem pa v bistvu imate premium package, ki stane 34.900 evrov, pol pa avto, ki ima čisto vse, tudi masažo sedežev, pa avtomatično parkiranje s ključem, tako da ga lahko ven pa noter vozite iz parkirnega prostora. No, tak avtomobil pa stane 34.900 plus 2.000, torej 36.900 evrov in to je v bistvu ena taka, po moje, tudi psihološka meja, kjer se ta avto s to velikostjo, takole, kakor je opremljen, zelo dobro postavi z evropsko konkurenco. Mogoče moram eno stvar poudariti, pri Jacotu pa pri Modi ne bo popustov in jih ni že, odkar se je ta avto začel prodajati, torej te blagovne znamke na slovenskem trgu so avto postavljeni isto, pomeni, da na to neto ceno seveda ponujajo določene popuste ob financiranjih, ampak to je to. Zdaj, midva sva naredila en seznam, prejle sva se pogovarjala, da bo naredila to slavno Macarolo ceno, čeprav Macarolo cena je vedno na podlagi enega tedna testa, ampak mislim, da se jo ta avto zasluži. Torej, za dizajn dava temu avtomobilu koliko? 7-8. Jaz bi mu dal kar 8. Jaz mislim, da je avto posrečen, da mu tudi vse barve pašejo. Zanimiva je zelena. Bel je tudi zelo zanimiv, to je edina barva, ki je zastonj. Črn je tak zelo decentno eleganten. Obstaja pa še ena taka dobra mat siva barva, sicer mislim, da je 1000 evrov za doplačilo. Notranjost, ocena notranjosti, dizajna notranjosti. Tudi nekje 8. Ja, jaz sem mu dal načeloma 7,5 prele, ker sem si zadeve zapisal. Pa ja, mogoče tudi celo 8. No. Čist nič ne moti, ful lepo oblikovana maturna plošča, zelo malo je piano plastike, ta zaslon je zelo inovativen, tako da je par stvari tukaj funkcionira. Uporabnost, torej velikost, prtljažnik, detajli, zavrečke, 8. Tehnologije, ful zanimiv je ta sistem pogonskega sklopa, pohvalen, da ima DC polnjenje kot priključen hibrid, tako da za tehnologije mu bi jaz generalno dal 8, na splošno gledano. Avto je povezan z internetom, ima aplikacijo, kup enih detajlov obstaja, tako da tukaj mislim, da nikjer ne grešijo. Tudi, ko so bila noter, tole glasovno upravljanje, kljub parim težavam, verjamem, da bo funkcioniral tako, kakor je treba. Informacijski sistem, zelo težko ocenjujem ta moment, ampak sem se hitro znajdel.
mu bom dal pa eno 7,5, ker nisem čist prepričan, da je v bistvu zadeva tako. Kot aplikacije ne morem ocenjevati, zato bom dal aplikaciji 7,5. Bom pa to ocenil, če bom avto v dolg test dobu pol popravil, ker bom videl, kako zadeve funkcionirajo. Za polnjenje bi mu dal po mojem 8, zato ker ima vsaj kot priključen hibrid to DC polnjenje, oziroma mogoče celo 7, zato ker ne polne z 11 kW, ampak samo 6,6, ampak 18 kW vse na polno v 3 urah. Tako da, ne vem, dajmo reči 7, ampak tudi to pri priključnih hibridih ne igra velike funkcije. Vrednost za ceno? 9. Pa dajmo, nismo še nobenemu avtu vrednost za ceno dali 10. A smo tako pogumni, da bi dali temu avtu vrednost za ceno, da ti res, tako kot smo se prej pogovarjali o avtu, ki kamere niso bile prižgane, da če si ti ena mlada družina, ki pričakuje prvega otroka, pa če bi hotel imeti res polno opremljen avto z 8-letno garancijo, pa 160 000 km, pomeni, da odsolaš teh 36 900 za avto, ki ima čisto vse. Nasado sedežev, šibedah, avtomatično parkiranje, vse, kar lahko sploh kakršenkoli avto ima. Mislim, dobro, ima še kak avto več mogoče, ampak redko, mislim, da ni skoraj funkcije, ki v sodobnem avtu. Ne za to ceno. Ne moreš, sploh pa ne za 36 900 evrov, oziroma 34 900 brez tega avtomatičnega parkiranja. Mogoče je to skoraj bolj sweet point. Občutki kakovosti, midva, ki sva karoserijo gledala, kako se ta vrata zapirajo. Kaj je to? Se ni zaklenilo. Kako se ta vrata odpirajo pa zapirajo, to se res dobro sliši. Tudi tako, ko gledaš avto, pa spoje, pa elemente, pa detajle, ni prav nič na temu testnem narobe. Tam so v zadnje en šiv videla, ki nam mogoče ni bil všeč, ampak to na teh zakroglinah ponovadi tako rata. Jaz bom rekel, da so občutke kakovosti čisto 8, 8,5 mogoče celo. Se strinjam. Res, materiali so dobro zbrani, zdi se, da so na pravih mestih pravi materiali in da je vse skupaj. Zdaj pa še glavna stvar, ne, ki Slovence najbolj zanima, ne, kako se avto pelje čez ovinke. A je to podoben BMW-ju, ali bolj podoben Citroenu, ali bolj podoben Volvotu. Jaz bi rekel, da je med Citroenom pa Volvotom. Avto je izjemno udoben, volan veliko ne čutiš, ampak tudi ne vem, če pri takem avtu rabiš veliko čutiti. Jaz nikoli v nobenem trenutku nisem imel nobenega strahu, da bi bilo kaj narobe, pa sem se precej hitro peljala, po tistih ovinkih. Toliko, da je bilo varno. Ja, ni podkrmarjen avto, kar je pomemben. Mislim, da je tudi lepo otežen, je pa precej visok, zato tudi tako stoji, kot ta prav SUV, kljub temu, da nima 4-kolesnega pogona. Tako da ja, jaz mu bi dal tukaj 7,5. Jaz mislim, da bo to zelo taka nevtralna ocena. Ja, ampak jaz mislim, da nobenemu SUV-ju v tem segmentu ne bi do več kot 8,5, razen Alfa Romeo Stelvio. Alfa Romeo Stelvio se pa pelje za 9,5. Ampak pravim, vsi ostali so pa tam, tako ne, kak Audi Q5 se dobro pelje. Je še neki avto, ki se dobro pelje, no, ampak dajmo reči, za ta denar se pelje za 10. Tako da to je to. Jaz upam, da ste zvedeli čim več stvari, da sva uspela v teh 2 urah, kar so z avtom, razkriti, kar sva občutila v prvem kontaktu z avtomobilom. Jaz bom dal v tabelo eno oznako, da je bil to mednarodna predstavitev, tako da tudi to tabelo bom na povezavi pošeril, kjer so vsi avti, ki sem jih v zadnjem letu, torej letošnjem letu testiral, so tam noter navedeni in si lahko pogledate, kako se ta avto primerja z drugimi avtomobili. Če vam bi bil ta review všeč ali pa če ste zvedeli kako stvar več, kakor ste mislili, da boste, dajte en like, predvsem pa like za Janjo, ki ima tako mirno roko, pa pametne komentarje, da bo vztrajala z mano še v kakšni epizodi, preden bi bil pravega resnega snemalca, ne, jaz tako uživam s tabo delati. S tabo je enostavno delati, Janja, res. I love you. Rad te imam.
Ok, umodica, to je to. Se vidimo naslednjič, bo po moje Tesla Y, če bom uspel zmontirati. Avto, ki je na tej lestvici na Macerolovi oceni, med vsemi avtomobili dobil eno tako res dobro oceno, v bistvu eno boljših. Več pa ne razkrijem. Toliko zaenkrat.